Доброе утро всем. Как вас такой? Я. Донтеск. Дома сам фуле не задил за нардити, не смека да врсаба узамам. Тако да, не им, а я зале пилам блюа напреван. После грем па рит, после грем па пачла се и сумит па ти за деве, кар че сим преј полна мошла, да мен такој ке мраз, нима вице, оглавам гремо најпреј, ман пелат, гремо на спехот. Dugi na spjehod. A maš jutar ti frizerija koncno, a ne? Kažem si, divši sa gor. Jumoj moj stio. Gdje ovan? A gdje ovan? Šš, ne lajat, sam ne lajat. Pet, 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 jaj. Се убит. Ура е па 207. Тук съм дон за Лимана, като съм шофу позно спад. Около пол 2000. Изгледам ка губа. Никой не се да. Ja, Lana, še tisto perutnino, tisto... Rađu lih snimam. U glavnom, tu imate volumen. Izgledam ka goba. Moram se za nekak frizuro narediti. Pa oblic se moram kre greva. Znam i auto končno oprat. Situacija je taka. Ja sam si naročila buce. Mun. But. Moon boot, I guess. Jaz sem te butce ful prenosila, ker sem bila majhna. Ker sem bi to tako najboljši čevli za pozim. Ne premočijo, mislim tako pač, ne vem, zdaj glih tako, ne, hočemo drži, ampak tako. Pač sneg, po snegu lahko drž, ne pride ti sneg noter, ker so visoki, nisi slučajno te ne zebe in sem rekla, da jih spet hočem. Ampak, zdaj situacija je taka. Butci so cifre tako po tri skupi. Recimo tle jaz sem v ofišu se vzela, so cifre od 39 do 41 in to je noro smešen. Zaradi, ker spredi je čuden, zadi se mi tako se zuva in zdaj jih moram še enkrat probati in da vidim. Vzela sem si pa te ta hude, ker... Vzela sem si ta hude, ker so čiščane. Res so hude. Ja, pa pač to je tako. Zdaj... suhe nogice imam in to, in pač ja, itak da smešam pridejo, ampak ne vem, vse en si želim obdržati jih in jih nočem vrniti, ker so res fajno. Zdaj, niti ne vem, koli prav obrnem ta čevel. Aj, smo hvažno, ko so te čevli obrnili. No, zdaj to pride tako. Ni tako bad, no. Evo, mam, je še v kaubojkah, da nisem v trenerke, lej. Ja, kako je lepo, kako lepo je. Kaj je, Ljubica? V trenerki ni cool, edino, če imaš kakšno, da bi... Mislim, da jih bom obdržala. Pak ja, moraš se navaditi zaradi tega, ker so čudne cifre in... Zdaj sedem lahko dol in jih prišparam za sneg. Upam, da grem že ta vikend nekaj fotkat, tako da grem na sneg. Ok, zdaj pa... Ne vem sploh... Čakajte, da premislim, kaj bomo zdaj. Zdaj jaz bom naslednji teden barvala sobo po božiču in bom pač celo sobo prenavljala, ne, tako, kot sem vam že rekla. In zdaj jaz včasem na ful obsedena z make-upom, zdaj nisem več.
nisem obsedena, tako da sem ga tudi zbirala, pa čim več sem imela, boljše bilo. Zdaj pa ni več temu tako, zato ker zdaj se tudi ne mažem. Če že si dam puder gor, pa korektor, ker imam itak trepalnice skozi in ti zdaj v bližnji prihodnosti jih ne nameravam doldati. Tako da ne vem, kaj bom s tem make-upom. Moram pogledati, kaj sploh res uporabljam, kaj ne, kaj dam lahko naprej, kaj bom držala za vsak slučaj in tako. Ker jaz ne bom tako, kaj če se bom enkrat rabila namazati. Tako v bistvu vem, da se ne bom nikoli rabila namazati, ampak ja, če rabim kakšno tako posebno priložnost, rečem komu drugemu, da me namaže. Ok, zdaj dam te buce lahko dol, ker mi počasi vroče, pa preobleč se grem nazaj v moj office outfit, home office outfit in to je trenerka. Je mi hinkam predstavljati. Zdaj moram še, zmeriti moram še za police, ker zdaj bom čevlja dala tako jaz na police. Full over bo, tako kot sem si jaz zamislila, tam zdaj moram še spela, tako kot sem si jaz zamislila, pa upa, da bo pol tudi tako dobro izpadel. Vmes bom pa gledala Ljubezen po domače naprej. Ne vem, hočem pogledati, ker me ful zanima in hočem pač pogledati, kaj bo. Ker zdaj sem ostala pred 10 oddaj, ne vem pa koliko jih je že. Da. Ok. Zdaj imam pa par minut časa, da saj malo pogledam tale moj make-up, v bistvu tle ta kotiček. In da vam jaz zdaj to razložim, kaj je tukaj problem. Jaz ne bom, ne vem, če bom obdržala pač mizo tako, kaj je. In ne vem, če bom imela oba predalnika za make-up. In zdaj bi jaz rada sprazdala, da bi šlo oba predalnika v enega. Ampak zdaj nastane tukaj problem. Zdaj tukaj spodi. Imam jaz tako stanje. Jaz dobivam pač tak tele PR paketke. In to se bolj kar naenkrat ful nabere. Ok, to ni PR, to je tako, ampak ja, nekaj je PR paketkov. Tukaj imam jaz podaljške, ki mogoče bi mi zdaj celo sedel gor. Zakaj imam feeling, da bomo pristali na podaljških, ne pa na pospravljanju. Sam pa moje, da ne. Moje, da so še kar... Ne! Jaz bom to pol probala. V bistvu sem ugotovila, da bom jaz naredila... Da bom jaz naredila tale make-up, tole make-up čisto jutri v special videu, ker se bo ful preveč zavlekel ta vlog. Bom pa vzela te podaljške, pa si probala zravnati nekak lase. Sicer jaz in likalnik ne, ampak bom probala, da se tudi probam, kaj mi ful zanima, ker po mojem se zdaj ujemajo z moja barva las. Plan. Tukaj je bilo čas police za TV, pa je zdaj stojal. In ker je šla police dol, je tukaj vsela ta barva in zato gre ta cela stena na belo. Pa ta tukaj spodi, ker je bila tukaj čas pojsla in se zdaj to pozna. Tako da ta del, pa ta del gre na belo, pa gre tle gor TV, spodi prije predalnik in pa bo to vse skup ful ful lepo zgleda. Tako da, zaščitila sem tle, zdaj pa še povrati. Tako. Tle pa nekaj. Ja, ne je to snimati. Ja, pač barvamo doma, kaj. Ne smejo, s čim barvo bučem. Ja, če nimamo drugega, kaj, moramo se znajdeti. Že malo bolj zgleda. Zelo še tle pokažem. Dost tako optično poveča sobo, tako da dost kodo izpade. To je zmena polkov še do konca, tle nekol. Uči so. Mam je dala včeraj avto čistit in sem jo speljala in jo vso robo dala k men v avto in sem zdala nosila cijeto iz avta. Kakšen sem imela avto še zdaj, ga manj, ker moram še ene stvari danes nikam odpelet. Obljubicak! Kje si? A god, a greba krizerju danes, a ne? Greba danes k Saši. V bistvu sem tako hvališa, da so se odporali frizerji, samo zaradi tega, da gre bilo lahko frizerju, ker je res že grozen. Greva pa v bistvu čez pol ure že v doma, moram pa nekaj pojesti, sami sploh mi noč ne paše jesti in sploh nekaj ne jem. Greva bilo. Peva. Čaki, ti rabeš torbo. Lega. No, tako rad je ono te torbi, da ne bo kakšne pomote.
Lako imaš uočku, pogirjeve su dosta. Evo, jaz sem prišla iz Ljubljane, nesla sem komp na servis, jutri ga grem, upam, da že iskat. Zaenkrat še ne vem, kaj je narobe. Pač fora je bila to, da se je ful segreval in pač za tak dober komp pač to ni bilo normalno, tako da bom videla jutri, kaj bo, pa poročam še na Instagramu. Drugač pa pejte na Instagram, ker so nagradne igre, pa zdaj v petek pride še ena, naslednji teden so pa cel teden nagradne igre, tako da pejte na Instagram, sledite, pa naročite se na taj kanal, pa se vidimo naslednjič. Čau, čau. Drugač pa spomnila sem se, da lansko leto vlog mesu sem imela isto težave s kompom in sem ga peljala v Ljubljano, ker se pa ni hotel požigati. Zdaj se zdaj spomnila, tako da izgleda mi ta december z računalnikom ni namenjen.